Je pa to v bistvu obsedenost z zdravim načinom prehranjevanja. V bistvu sem skakala zelo dolg časa iz enega ekstrema, da nisem jedla skoraj nič, do drugega, kjer je bilo prenajedanje. Je bila ena točka, ki me je porinila v to, in sicer, ko sem bila 16 let stara, na srednji šoli sem dobila en komentar glede svojega telesa. In takrat sem se jaz odločila, da bom ta del, ki me pač je od takrat naprej motil, da ga bom spremenila. Na kateri točki si dojela, da moraš iskati drugačne vrste rešitev? Pokrovitelj oddaje je založba Primus. Moja gostja je Sanja Nartnik. Sanja je študentka prehrane na Biotehnični fakulteti. Živjo, Sanja. Živjo. Ja, zelo si še mlada in bova skupaj interpretirali, oziroma ti si za to usposobljena, nekako interpretacijo te zanimive knjige, ki je pritegnila mojo pozornost, ker tovrstni tip knjige nikoli ne bi, ampak ta je res drugačna. Intuitivno prehranjevanje. Že sam naslov o tem nekaj pove in podnaslov Revolucionarno slovo od shujševalnih diet. Človek bi se kar oddahnil, ne? Ja. Mislim, najprej lahko poveva, da tudi sama si preživela izkušnjo v bistvu težave s hrano, ali kako bi temu rekli? Ja, v bistvu diagnoze. Ja, v bistvu milijonov diet, bi lahko rekla, na koncu tudi motnje hranjenja. Kakšna je bila ta motnja hranjenja? Ta motnja hranjenja je v bistvu bila ortoreksija. Ortoreksija zdaj ni čisto uradna definicija še, je pa to v bistvu obsedenost z zdravim načinom prehranjevanja. Do tega ekstrema, da si pač toliko hrane odpovemo, da nam res ostane že zelo, zelo malo, in potem posledično tudi potem prenajedanje. In v bistvu sem skakala zelo dolg časa iz enega ekstrema, da nisem jedla skoraj nič, do drugega, kjer je bilo prenajedanje. In kaj te je v to porinilo? Se mogoče spomniš tistega nekega imejnika, ali si bila že zelo not, ko si dojela, da imaš težave? Ne, je bila ena točka, ki me je porinila v to, in sicer, ko sem bila 16 let stara, na srednji šoli sem dobila en komentar glede svojega telesa. In takrat sem se jaz odločila, da bom ta del, ki me pač je od takrat naprej motil, da ga bom spremenila, in potem sem se v bistvu vrgla v hrano kot način, kako bom prišla do tega. To je bil v bistvu trigger, bi rekla. Ja. To je bil trigger, čeprav najbrž si se kasneje zavedala, da je to veliko širše in globje, ne? Ja, absolutno, ja. Ampak tisti začetek, je bil pa ta, ki me je porinil v vse skupaj. Koliko časa je trajala ta obsesija, pa bi lahko rekla, da si resnično ven? Bi lahko rekla, da sem resnično ven, je pa to trajalo tako, bi rekla on-off, mal ja, mal ne, tam cirka 10 let. Ja. Dolga doba. Kaj se je v tistem času s tabo zgodilo? Recimo, sprašujem te tudi o imenu mnogih gledalcev in gledalk, ki imajo ali so imeli ali imajo svojce, ki imajo težave pa to sploh ni težava s prehranjevanjem, ampak pravzaprav s psiho, z nekim samozavedanjem, z neko preobremenjenostjo. Kaj se je v tistih 10 letih s tabo dogajalo? Ali je bilo to kompletno 10 težkih let, ali si imela tudi neke vzhičene trenutke, kako ti gre na bolje, kako si končno našla en razlog, da nekaj spremeniš na sebi? Kaj se ti je dogajalo? Ja, je bilo veliko, tako se mi zdi, ekstremov. Ni bilo zdaj to 10 težkih let, absolutno ne. Bilo je definitivno tako, da vsakič, ko sem začela z novo dieto, ali sem našla nek nov način, ki bo pa sigurno deloval, da takrat je bilo ful euforije, je bilo vse skupaj zelo vznemirljivo. Vznemirljivo. In z vsako v bistvu skoraj od teh diet, teh načinov prehranjevanja je prišla ta vznemirljivost zraven, ampak je pa bila težava v tem, da pač vedno je te vznemirljivosti zmanjkala, vedno sem pač nekako, bom rekla, padla na trda tla, in vsakič je bilo težje znova začeti tudi. Realna tla oziroma trda tla je bilo pa to, da nisi mogla tega vzroka, zaradi katerega si začela spremeniti, oziroma da tega dela telesa nisi mogla spremeniti? Ja, v bistvu lotila sem se, nekega načina prehranjevanja in nekaj časa je šlo tako kot vse diete, in potem na eni točki ne gre več, sem se obrnila na hrano, se je začelo pa prenajedanje v drugo smer, in enostavno nisem prišla do cilja, čeprav sem vsakič znova poskušala.
Na kateri točki si dojela, da moraš iskati drugačne vrste rešitev? In kako je bilo takrat, ko si to dojela? Se mi zdi, da ena prelomna točka je bila prav to prenajedanje. Bilo je za mano eno kar dost dolgo obdobje omejevanja in se v bistvu prav spomnim, ko sem bila doma v shrambi in nisem mogla nehati jesti. Vse, kar je bilo pred mano, sem pojedla in se prav spomnim, kako sem sedela na pultu v kuhinji in je prišel oči in je bil, kaj je narobe, ne? In jaz sem s solznimi očmi rekla, ne morem nehati jesti. Ker je bilo to omejevanje tako intenzivno, da je bilo to prenajedanje za tem tako močno, ta potreba po hrani je bila tako močna, da enostavno se nisem mogla ustaviti. In takrat sem videla, da to ne gre več tako, no? Ker to je zdaj že res kar dolg časa bilo tega poskušanja in da moram nekaj drugega najti. No? So starši vedeli za te tvoje poskuse, si jim skrivala? Si imela takrat odnos z njimi, kjer si jim povedala o svojih težavah? Si imela koga drugega? Mislim, da nisem jim direkt povedala, no. Mislim pa, da so vedeli. Mami mi je vedno govorila, da naj se ne spuščam v to, da to ni rešitev, a ne. In da tudi včasih se moramo sprejeti taki, kot smo, ker to tudi ni en tak delček, ki je, ne vem, grozen in ga drugi opazijo, da to je nekaj, kar vidim samo jaz. In mislim, da so vedeli. Moram pa reči, da je bila tukaj zelo dobra kamuflaža to, da sem jaz študirala prehrano in smo mogli v sklopu določenih predmetov hrano tudi tehtati in tako. In sem to uporabljala, se mi zdi, kar nekaj časa sem to uporabljala za to, da sem, ja, kot krinko, da si lahko svoje stvari. Ker kakorkoli te pogledam, sploh ne bi mogla vedeti, za kateri del telesa gre, pa niti to sploh ni pomembno več, ampak karkoli pogledam, sploh ne bi mogla vedeti. Hočem reči, da kako so te stvari v bistvu čisto druge, ne? In verjamem, da nekdo, ki je recimo, ali pa ne vem, precej, ne vem, neka ženska, ki je precej močna, ali pa mogoče ima neke obline prevelike ali premajhne, da mogoče je to sploh ne teži, ne, v resnici, če nekako najde same sebe oziroma nek svoj notranji mir. To, da poskušamo spreminjati svoje telo, je ponavadi v ozadju veliko več. Je ponavadi ozadje to, da želimo biti sprejeti od drugih, da želimo, ne vem, gledamo nekega influencerja, ki ima tako pa tako postavo in vidimo, kako ima lepo življenje, pa ne vem, pa ima moža, pa ima lepo stanovanje in imamo občutek, da če se bomo spremenili, če bomo postali taki kot oni, bomo dobili vse to, kar oni imajo. V resnici pa v bistvu sploh ni to tisto, kar nas pripelje do teh ciljev. No. Ja, iščeš zunaj, ne? Ja. To zdaj že vsi vemo, da iskati zunaj, ne, namesto notri, pač ni ta pot, ki bi te pripeljala do nekega miru. Ja, absolutno ne. Ampak si mogla biti zelo močna, v bistvu, da si potem to vse ozavestila in si priznala in to premagala in da danes to popolnoma sproščeno, oziroma pač sproščeno, bom rekla odprto, no, odkrito to tudi z javnostjo deliš. Ja, se mi zdi, da jaz takrat sem se počutila zelo samo, ker sem šla čez celo to izkušnjo in sem bila prepričana, da je v meni problem, da sem jaz tista, ker nimam dosti motivacije pa volje, da mi to ne uspe. In če bi vedela prej, da je to v bistvu za tem biologija, zakaj vse to ni delovalo, zakaj sem se prenajedala, da nisem zdržala več, se mi zdi, da bi mi bilo veliko lažje, če bi vedela, da nisem jaz. Ampak, ne. Kako to misliš biologija? Kot hormoni? Ali kaj? Ja, hormoni, odziv telesa, dejansko, ko mi telo porinemo v tako omejevanje, se telo odzove, a ne zato, ker bom rekla po domače, nas želi ohraniti pri življenju in se bori nazaj, ne želi izgubljati to, ker on ne ve, da mi želimo samo, ne vem, ta del telesa spremeniti, da bi radi shujšali, da bi radi izgubili tam maščobo, on samo ve, da hrane ni in se bori nazaj z vsemi mehanizmi, ki jih ima, da bi ohranil to, kar ima, da bi nas prepričal, da jemo, ne. Ti si ogromno energije vlagala v to, ali je bilo v tem obdobju tudi kaj pozitivnega, v smislu, ne vem, takrat si študirala, da si mogoče zaradi tega, ti danes imaš tudi svoj blog, svojo spletno stran, kjer pišeš in nekako ozaveščaš ljudi o zdravem življenju. Je bila prav ta izkušnja ta, ki ti je omogočila to, da si spoznala in globok minus, ne, s katerega si potem naprej iskala plus. Misliš, da bi lahko brez te izkušnje?
Ne, tudi mislim, da ne bi študirala prehrane, če ne bi bilo zaradi tega, ker sem bila tako globok. Jaz sem takrat v bistvu iskala nekaj, kar bi mi bilo na kožo pisano, nekaj, kar mi gre dobro in jaz sem takrat skoraj znala kalorije vse hrane na pamet, ne, in tako sem bila, v tem sem pa dobra, ne, to pa je nekaj, kar bi lahko študirala, ne. In v bistvu se mi zdi, da je tudi nas je veliko takih, tudi moji sošolci, da smo tako začeli s prehrano, no, študijem. Iz neke skoraj obsesije, recimo. Ja. No, gremo malo k tej knjigi, ne. Ta knjiga, mislim, recimo ima nekaj načel, pa že samo to intuitivno prehranjevanje. Kaj to pomeni? Že tu sem se vprašala. Intuitivno. To je nekaj, kar ti prišepeta glas, kaj je dobro, tvoje telo ve, kaj je dobro zate, ne? Ampak zdaj nekoga, tvoje telo v tistem trenutku, ko si se prenajedala v shrambi, tudi vedelo, kaj je dobro zate, ne? Hotelo je vse. A res se lahko zanesemo na telo, ali to ni bilo telo, pa so bili občutki? Oziroma hormoni, oziroma karkoli. Kaj to pomeni intuitivno prehranjevanje? Ja, v redu, bom začela najprej s tem, kaj je intuitivno prehranjevanje. V bistvu gre, tako kot samo ime pove, prehranjevanje po intuiciji, po občutku, jaz temu včasih rečem. Gre predvsem za to, da se pač zanašamo na notranje občutke, se pravi največ lakota in sitost, pa tudi recimo užitek, zadovoljstvo, hkrati pa skrbimo, da jemo tudi tako, da se dobro počutimo. Tudi potem, ko pojemo? Ja, potem, ko pojemo. Ker včasih si kdo reče, ja, pa bi pol jedla sam, ne vem, prigrizke, pa hitro hrano in tako naprej. Mogoče nekaj časa, ampak potem se ponavadi ne počutimo najboljša, da se po domač napokamo, in potem se v bistvu bi sam ulegli na kavč in delali nič. To tudi ni nek občutek, ki bi ga hoteli imeti vsak dan. In tudi potem iz tega vidika začnemo iskati hrano, ki je bolj hranljiva, ki dlje časa nas ohrani site in tako. Kaj misliš o tem, tudi o tem piše knjiga, koliko v bistvu se zares ukvarjati s to prehrano? Zdaj to v teh časih, ko je milijon diet, ko je milijon preprek, sladkor ni dober, kava ni dobra, kava je dobra, ta čaj je dober, ta čaj ni dober, vsa hrana, te razne črke, umetni dodatki, skratka vse to, ko smo predvsej v bistvu obremenjeni s tem, kaj najemo, da bo dobro za nas. A je to v redu, da se tako ukvarjamo sploh s hrano? Mislim, ne govorimo o tvojem poslu, ampak tako, za enega človeka preprostega. A je to v redu, da toliko časa, pozornosti nameni hrani? Ker poznam gospo, ki je danes stara 70 let in je zelo uspešna bila v življenju in fit, bom rekla, in je rekla, se pravi, eni rečejo, sem, da jem, ona je pa rekla, zame to nikoli ne držalo, jem, da sem. Se pravi, ona je pojedla, da je dobila tisto energijo in šla naprej in se s tem ni ukvarjala. Ja, jaz bi se strinjala s tem. Bi rekla, da se tako nek povprečen človek, ki ne recimo študira prehrane, čisto preveč ukvarja s samimi podrobnostmi v prehrani, točno koliko gramov maščob in beljakovin in vsega, se mi zdi, da pozabljamo kakšne te čist osnove, ki vedno delujejo, več sadja, zelenjave, več prehranske vlaknine, več pit in upravljati stresom, pa dosti spat, recimo. To so take stvari, ki se jih pozablja, govorimo pa o enih takih banalnih detajlih, ki so v bistvu na dolgi rok popolnoma nepomembni, kar mislim z mojega vidika. Se mi zdi, da bi se res mogli bolj osredotočiti na to celoto, a ne toliko niti na to, kaj te aditive v hrani, ker hrana na našem trgu sploh, ker če gledamo Evropo, je varna. Večina hrane gre čez toliko enih filtrov, da ni to nekaj, s čemer bi se mogel potrošnik recimo obremenjevati. Grejo po načelih, recimo. Zavrnite shujševalno miselnost. To se pravi, to je dobro. Zavrni miselnost, da hočeš shujšati. Ja. V bistvu brez tega dela, glavni smisel tega prvega načela je to, da ugotovimo, kako so nam v vseh teh letih, recimo, ali pa mogoče za koga tudi desetletjih, diete škodovale. Ker včasih vidimo samo, pa sem shujšala za 5 kil, je deloval. Ampak, če sem jih pridobila tudi nazaj, a je to res bilo nekaj pozitivnega zame, ali je mogoče to samo iz enega ekstrema v drugega, pa
pridobim še več, kot sem imela prej, pa poskusim še enkrat. Kakšen vpliv je recimo na naše odnose z drugimi. Jaz vem, da sem se zelo velikokrat izolirala od prijateljev, od vseh socialnih dogodkov, ker me je bilo strah, kakšna hrana ne bo mogla jesti te hrane, pa si jo bom želela, pa rajš nisem šla ven, recimo. Ali pa recimo stres, ker če se to obremenjujemo s hrano, kaj lahko, česa ne smemo, koliko kalorij štejemo, to je zelo stresno tudi. Vemo pa, da stres ni dober za zdravje. Tako da ta del je zelo pomemben, da nekako to miselnost ovržemo. Prisluhnite lakoti. Zdaj, to je recimo eden od prvih, zato ker zelo veliko dajemo poudarek na to, da ne smemo pojesti preveč. Velikokrat pa se sploh pri teh dietah, pa ko se omejujemo, pozabimo pojesti dovolj. Skrbi nas, da bomo pojedali preveč in se v bistvu na vsakem koraku omejujemo. Je pa pomembno, da jemo za svoje potrebe, ker čim jemo manj, spravimo nekako telo do tistega mehanizma, da se začne upirati in želi več. Ampak kaj bi pa rekla na to, mnogi stari ljudje, ki so doživeli 100 let, so rekli, da so jih živeli tudi zato, ker so v življenju poznali lakoto. Se pravi, ker so bili več lačni kot siti. To je celo velja kot neka modrost nekih zelo starih ljudi, recimo. Kaj bi na to rekla? Ali je to za našo psiho, za našo mentaliteto in za telo res lažje ali ne? V smislu, da dovolj jemo? Ne, da premalo. Oni so bili velikokrat v življenju lačni, ker pač hrane ni bilo, ker so bile vojne, ker je bila revščina in hrane ni bilo. In nekateri pravijo starostniki, da je to zelo dobro, da so bili veliko v življenju lačni. Ali je to, bi rekla, da samo... Ja, bi rekla, da to ni res, zaradi tega, ker že to, da smo skozi lačni, poveča našo preokupacijo, konstantno preobremenjevanje s hrano, lih zato, ker je ni dovolj, o njej skozi razmišljamo. Se pravi, razen če uspe, da na to pozabiš, kar je pa težko, ker vemo, da če ti zvečer kruli v želodcu, težko po noči zaspiš. Sklenite mir s hrano, ta je težka. Ja, v bistvu to načelo se povezuje s tem, da si damo zdaj sem pa besedo izgubila. Ne vem, kaj misliš, mogoče... Iščem slovensko besedo za unconditional, brezpogojno, da si brezpogojno dovolimo v bistvu jesti. In ta je tudi eden od načel, ki je najbolj kontroverzen, ker si ljudje predstavljajo, če pa lahko jem brezpogojno, če lahko jem vse, kar si želim, toliko, kar sem prej omenila, bom pa jedel samo hitro hrano, pa sladke, pa slane prigrizke, pa tortice in tako naprej. Ampak dejstvo je, da ta princip temelji na temu izrazu se reče habituacija, se pravi, da se v bistvu mi hrane navadimo, da ni več tako zelo vznemirljiva, zato ker si jo dovolimo. Ker če imamo čokolado in si rečemo, lahko samo en košček in drugega ne smemo več, nam v bistvu v nas takoj sproži, ampak bi še, ali pa če recimo sploh ne smemo. Če pa recimo si čokolado dovolimo in vemo, da bo vedno tam, ni več toliko tista čudežna. Prepovedana. Postavite se po robu prehranski policiji. Se pravi, je to spet policija, nekdo, ki govori, kaj je prav, kaj ni. Ja, to so vsa ta prehranska pravila, ki jih imamo, ki nam v bistvu narekujejo, ta hrana je dobra, ta hrana je slaba, tega ne smeš, si slaba oseba, ker si pojedel to, ker je to slaba hrana. Tako da v bistvu to je nekaj, proti čemu se moramo nekako postaviti po robu, zato da lahko v bistvu sklenemo to premirje s hrano. Vse kliče, ker v starih časih, ne vem, če si to kdaj raziskovala zgodovinsko, v starih časih so imeli take težave s prehrano oziroma so imeli take preobremenitve in so bile tudi, se pravi, te odkloni, kot so bulimija in tako. V starih časih je to bilo, ne vem, 80-100 let nazaj? Ja, je bilo. Zdaj, v bistvu je, razlika je v tem, da
danes se zelo veliko daje poudarka na to, kako posameznik izgleda. In tudi včasih se je sigurno našel kdo, ki je pač na ta način zaradi tega manipuliral s hrano, je pa bilo tega bistveno manj, sigurno, ja. Ja, tudi zdrave pameti, ne, glede hrane je bilo več. Pa ni bilo niti najbrž toliko na tržišču ponudbe, to je nas tudi zmedlo, ne, da mi lahko jemo mango vsak dan, da mi lahko dobimo tajske nudle vsak dan, da mi lahko vse probamo in potem je zmešnjava vsega prišla, to je za nas v bistvu kar zahtevno, ne, res ločiti, potem pa še slišimo, kako so Kitajci, Japonci živijo največ stoletnikov in potem mi želimo po tej in potem kuharica izide. To je res toliko priložnosti za nas, to je težko v bistvu ostati nek zmeren in zdravorazumski pri tem, ne, kako sploh? Ja, preveč je informacij, tudi gremo na internet, napišemo, 10 slabih živil, nam vrže ven, v enem blogu nekaj, v drugem blogu nekaj in je v bistvu toliko enih informacij od toliko ljudi, ki mogoče niti niso kvalificirani, take informacije dajejo ven, in se v bistvu posameznik, če lih ne študira tega, zelo težko recimo orientira potem, Jaz bolj vedno priporočam kakšne te uradne informacije, uradne spletne strani. Vem, da ena od takih je prehrana.si, kjer imajo res dobre informacije glede in hranil in vrste hrane in tako za različna življenjska obdobja. Bi se pa izogibala kakršnih koli tako laičnih blogov, sploh strani kakšnih ljudi, ki niso strokovnjaki na tem področju. Odkritje dejavnik zadovoljstva. Ja, to je nekaj, kar zelo velikokrat pozabljamo. Vedno veliko ljudi se fokusira na to, kdaj, koliko, pa kaj pojesti, ne pa tudi na to, kaj mogoče v tistem trenutku paše, kaj je tisto, v čemer bodo uživali. A si sploh dovolimo, a si lahko dovolimo uživati v hrani, ne da bi potem imeli slabo vest, ne da bi potem se spraševali, kaj jemo, odkot je ta hrana. Če o tem govoriš, res ugotoviš, koliko je teh obremenitev. Ja, pa krivde, ne. In krivde in vsega tega. V današnji družbi tega je res veliko. Jaz poznam ljudi, ki zelo grdo gledajo nekoga, recimo, ki pač rad je, ne? In ga vidiš, da uživa v jedi in je to kar malo že, ali zdaj to, zgledno, da to uživaš v hrani in da z nasmeškom ješ in da si želiš tega in da se veseliš? Ja, se mi zdi, da naša kultura je tako res začela iti v napačno smer, kar se tega tiče. Zdaj, prej si omenila Japonce, pa njihovo dolgoživost, oni imajo v svojih priporočilih, prehranskih priporočilih na prvem mestu to, da je treba uživati ob hrani. In ne samo uživati ob hrani, ampak jesti hrano, ki nam je dobra in je dobra in za naše fizično in duševno zdravje, in zelo veliko poudarjajo tudi druženje, da moramo uživati ob druženju in da skupaj ne kuhamo. To je njihovo prvo priporočilo. Ne smemo toliko soli, ne smemo toliko sladkorja, ampak da moramo uživati ob hrani. In v druženju in v skupinskem ustvarjanju jedi. Jaz se včasih pomisliš, glej, komaj zaslužiš za hrana je postala dražja, če hočeš zdravo se prehranjevati, bio karkoli, tržnica, to je še dražje. In potem to nakupiš in potem recimo tiste ženske, ki ne kuhajo prav zelo rade, ne, ali pa recimo moški, ampak je pač treba prehraniti družino in sebe in karkoli in vlagaš čas v to in potem v 5 minutah zbašeš vse vase in se še slabo počutiš. To nekaj ni v redu, ta filozofija ne more biti v redu. Že ta običaj, to mi pa zelo všeč, kar praviš Japonci, recimo, da ti uživaš v tej pripravi, da se ti veseliš, da je to nek skoraj da mali dogodek, ne, in potem to hrano počastiš in potem to mi bolj se sliši smiselno v bistvu, glede na to, da vsak dan je treba jesti, da to ni, a boš ti enkrat na mesec ta dogodek doživel, da je to nekaj, kar pač vsak dan moramo. In tudi jesti je smiselno, da uživamo v tem, ker to je nekako osnova našega preživetja, to, da jemo. In prav je, da v tem tudi uživamo. Zdaj, če ne bi, zakaj bi pol sploh jedli? Kaj praviš na to? So ljudje, ki jejo zelo počasi.
ne vem, ali je to žvečenje, ali je karkoli, ali je to počasno zajemanje, če greva prav v tehnične stvari. In so ljudje, ki jejo zelo hitro. Recimo tudi imaš v družini, pač veš, da boš mogel pohiteti, če boš želel tisto solato dobiti, ker boš šla prehitro, ne, in potem hitiš ali kaj takšnega. Mislim, to je vse pač človeško. Kaj praviš o ljudeh, ki jejo hitro, ampak uživajo v tem, ampak oni res pojejo v 3 minutah, medtem ko nekdo rabi 10 minut, da poje en obrok? Zdaj, tako, včasih bi lahko rekla, da če ljudje jejo hitro, da včasih zaradi tega lahko tudi zamudimo marsikateri signal za sitost, a ne, recimo. Zaradi tega, ker na hitro zbašemo vase, niti telo nima časa, da reagira, imamo dovolj in lahko iz tega vidika nekdo tudi poje več in potem, a ne, ko te signali pridejo do tja, a ne, ko se vse v bistvu pokaže, a ne, smo pa preveč se najedli. Drugač, samim tem dejstvom, da nekdo je hitro, načeloma ni nič narobe. Bi pa rekla, meni osebno, meni gre na živce, če kdo zraven mene je hitro, ker imam občutek, da moram pol tudi jaz. In se mi zdi, da samo da gledam nekoga, pa ima lahko na svojem krožniku, da začnem jaz hiter jesti. Čist iz občutka, ker je nekdo tako zraven. Ampak načeloma nimam pa nič proti temu, da kdo je hitro. Ne vidiš v tem nekega problema, v bistvu požrešnosti? Ne. Če posamezniku to ustreza in če nima težav s tem, da se pol počuti preveč polnega in mu je slabo, je to njegova izbira. To se pravi, po intuitivnem prehranjevanju prihajajo prava živila v naše telo in niso omejena s tem, kaj družba pravi. Se pravi, sladkor ja ne, bio ja ne, vegetarijansko ja ne, vegansko ja ne, ampak pač moja intuicija mi pravi, paše mi zrezek, paše mi kava z mlekom, smetano in sladkorjem. Ja, lahko, ja, absolutno. Je pa pač toliko, da se v bistvu osredotočamo na to, kako se potem počutimo. In ob tem se počutim dobro, to sem še hotela reči. In ob tem se počutim dobro, ker se recimo imamo težave z mlekom, pa mi je dobra kava z mlekom, si jo spijem, pa moram takoj teči na WC. Verjetno ni najboljša izbira za nekoga, če ima tako reakcijo. Tako da se pravi, osredotočamo tudi na te. Ampak potem najbrž intuicija, če bi se mu to 10-krat zgodilo v 10 dneh, intuicija bi mu rekla, tega si ne želim, bom pa rajš kavo z, ne vem, nekim drugim mlekom ali pa pač brez. Tako, ja. Kako pa priti do te intuicije? Kako si ti prišla do te prave intuicije? V bistvu moja pot je izgledala tako, da sem jaz za to intuitivno prehranjevanje izvedela že v tistem obdobju, ko sem imela ortoreksijo, ampak takrat nisem bila niti približno pripravljena na to. Je kar nekaj časa trajalo, ker sem vedno bila, samo da mi uspe priti do tja, kamor želim, potem pa bom. In to ni šlo skozi, zaradi tega, ker ker nikoli ne prideš do tja. Tako da v bistvu sem začela malo spremljati. Naročila sem si knjigo, takrat v angleščini, slovenskega izvoda še ni bilo. Tako da, ko sem v bistvu knjigo prebrala, sem bila, to opisuje mene. In potem sem se nekako vrgla v vse to skupaj in želela še vse ostale. V bistvu ti je ta knjiga precej pomagala pri rešitvi tvojega velikega problema? Ja, bi lahko rekla, absolutno. Sploh iz tega vidika, da sem začela razumeti, zakaj se stvari dogajajo tako, kot se. Vse to zaveščanje je pa bistveno. Ali misliš, da je problem, pravijo, da tisti, ki imajo veliko denarja, lahko zdravo jejo in zaradi tega več živijo? Misliš, da je ta poceni prehrana, vemo, da so oddelki v trgovini, kjer je recimo zdrava prehrana dražja, kjer je recimo, ali pa če kupujemo, ne vem, sadje, ki prihaja iz avionom in ga včeraj je bil trgan, jutri, pojutrišnjem bo pri nas na tržnici in je 4-krat dražje kot tisti, ki je bil trgan že 2 meseca, mislim, ne vem, recimo 3 tedne nazaj. Se pravi, v bistvu je povezano tudi s tem, da bolj zdravo lahko živimo, če imamo več denarja, bolj zdravo lahko jemo. Nažalost bi rekla, da ja. Imamo zelo velikokrat kakšne primere, recimo, ko so družine, ki si ne morejo veliko privoščiti in je recimo enostavno lažje živeti na hitri hrani, ker so siti dlje časa, ker je, ne vem, hrana, ki je bogata z maščobami, kar pomeni več energije za dlje časa, je pa hkrati to več sladkorja, več soli
kar tudi ni optimalno, ampak je to njihova edina izbira. In nažalost se mi zdi, da včasih je ta razlika, da ljudje, ki niso tako finančno močni, so pač prisiljeni jesti slabše, si ne morejo privoščiti sveže zelenjave. Zdaj imamo neke stvari, ki jih lahko naredimo, zmrznjena zelenjava je recimo pobrana takrat, ko je najbolj, ko je sezona, in ima včasih več hranil, kakor pa recimo neka, ki smo jo dobili iz Peruja. Tako da v tem primeru pa tudi cenejša je zmrznjena. Ali pa tudi pride v poštev zelenjava v konzervi, je včasih cenejša, to je v bistvu skuhano in dano v konzervo, tudi s tem ni nič narobe, če se nekdo ne more privoščiti svežega. Ja, v bistvu najde dobre rešitve v vsakem položaju. Ja. To vas učijo na študiju, kje bi to en človek, na tvojem blogu se že Tudi, mislim... najde prave vsebine. Ja, tudi. Drugač, ja, nas učijo tudi kakšne take stvari, ker je res, včasih smo samo tako sveže, Bog ne da je v konzervi, ampak v bistvu, ali pa zmrznjeno, ampak v bistvu ni toliko hudih razlik, da vsaj spravimo neki zelenjave, recimo. Ja, mislim, se v starih časih saj vemo, da smo vse, to so bile ozimnice, vse je bilo v teh ozimnicah, ne? Ja. Pa se je dobro živelo v bistvu. Marsikakšnih bolezni ni bilo dobro, ni bilo take medicine, ni bilo tehnologije, ampak recimo, če gledamo samo prehrano. So se znajdali, tako da so imeli še za čez zimo. Ja, tudi vprašanje, kateri jabolk je boljši, tisti, ki ga imaš v ozimnici, pa 3 mesece v tvoji ozimnici, ali tisti, ki ga kot svežega kupiš, recimo, ne vem, odkot, ne? Ja, sploh domače, pa tudi, ja, ta transport, včasih je, toliko časa traja, da v bistvu ta hrana zgubi zelo veliko svoje hranilne vrednosti, vitaminov in tako, tako da je bolj lokalno je absolutno boljše. Ja, Sanja, kar nekaj si nam povedala, v bistvu res zdravih stvari, bom rekla, res zdravih misli, zdravih vodil, s katerih lahko vsak dan nekaj zase uporabimo. Hvala ti za tvoj obisk, hvala ti za vse to, zato tudi res sem ti hvaležna, da si delila svoje izkušnje z nami, tudi za mlade punce, za zelo mlade ženske, ki imajo to preizkušnjo družbenih omrežij, ker je vse tako perfektno, pa vemo, da v resnici ne. Stvari niso vedno tako perfektne. Hvala ti. Hvala tudi vam za povabilo. To je bila Sanja Nartnik in gledali sva v knjigo Intuitivno prehranjevanje.